En lep pozdrav sem skupaj, knjigoljubke in knjigoljubci. Moje ime je Maša Jelušič. Danes pa je z mano avtorica tele prečudovite knjige, ki je izšla pri založbi Primus z naslovom Let mrtve ptice. Pisateljica in predavateljica Varja Prinčič. Pozdravljeni, Varja. Dober dan. Dober dan. Varja, mnogi vas poznajo še pod imenom Varja Kališnik. Pod tem imenom ste namreč napisali nekaj izjemnih duhovnih priročnikov, nekaj otroških knjig, prav tako pa ste vodili delavnice za osebnostni razvoj. Brali pa smo vas tudi vsak teden vaše kolumne v prilogi znanega slovenskega časopisa. Brali smo vaše iskrene, tople besede. Nato pa, Varja, ste se malce umaknili iz javnosti, ugasnile so vaše delavnice. Le tu in tam ste se pojavili v kakšnem intervjuju. Kaj ste počeli? Kaj ste delali? Mogoče potrebujem malo več časa. V duhovnosti sem že skoraj 30 let in 20 pa zelo intenzivno. To pomeni, da ne samo, da sem sama hodila po mnogih šolah, terapijah, po skupinah, ampak sem jih tudi sama vodila. Kar pomeni, da sem izvajala ogromno metod, zorela notranje in moje življenje se je pred 20 leti začelo premikati vedno na bolje. In nekako, lahko rečem, 13 let nazaj sem bila na vrhu. Jaz sem dosegla vse, kar sem si želela. Imela sem vse, čudovito družino, zdravih hčeri, uspeh, fajn moža, lepo hiško. Spomnim se, da sem sedela sama s sabo in sem rekla, neverjetno, vse, kar sem želela, je tu, ampak jaz nisem bila srečna. In sama sebi sem se temu sicer čudila in sem pustila vse na miru, pozabila, ampak potem čez nekaj let se je pa zgodilo obratno. Začelo je vse odhajati. Ena travma za drugo, smrt očeta, odhod moža, hčeri sta zboleli, skratka, eno za drugo se mi je začelo življenje rušiti. In jaz sem iz vrha pristala popolnoma na dnu. In ko si v taki frustraciji, tako zelo prizadet, pač je težko obstajati. To je ogromno v tebi enih čustev, stresa, depresije in čutila sem, da taka ne morem več se pojavljati ljudem pred oči. Imam neko poštenost, očitno nisem hotela lagati, da sem bolje kot sem in sem se začela počasi umikati, da bi v tistem svojem miru nekako predelala te svoje travme in frustracije in spet zadihala. Ja, očitno tu ste z nami, spelo vam je. Ja. Kje ste črpali moč, da ste vse to, kar vam je življenje postavilo? Jaz sama rečem, da ne vem, od kod ta moč, definitivno ne od mene, da sem pravzaprav to zdržala in najbolj sem si želela tega, da ne bi bila zaradi tega slabši človek. To mi je bilo najpomembnejše. Ne v smislu slabši, egoističen, ampak recimo, da ne bi še bolj prizadela ljudi, a ne s svojimi bolečinami, ker ko si v nekem stresu, v bolečini, in če tega preveč, je avtomatika ega takšna, da vržeš v druge. In to mi je bilo zelo pomembno. Ja, to je tudi vidno v knjigi. V bistvu ste iskreni ste sami s seboj, s svojimi napakami. Knjigo bi nekako opisala kot eno zelo iskreno avtobiografsko refleksijo. Kot ste povedali, sprehajate se iz teh zgodb, vaših zgodb težkih. Rdeča nit je nekako ljubezen. Kljub temu ljubezen v vseh njenih oblikah. Predvsem, kako se ljubezni predati, kako se ji odpreti in ob tem preživeti vse to, kar ste preživeli vi. Kako bi vi mogoče opisali to knjigo in komu je namenjena? Takrat v tisti najhujši temni noči duše, mi ponavadi rečemo, sem nekako vedela, da me bo rešila ljubezen. Ker sem pa
prej ljubezen do razumela, ljubezen do partnerja, do otrok, stvari, uspeha in podobno, sem tokrat vedela, da jo bom mogla najti znotraj sebe brez pogojev. Torej, da lahko ždim v nekih mirnih ali ljubečih čustvih, čeprav okoli mene recimo divjajo vojne. In to knjigo sem res iskreno pisala, ker prejšnje knjige so bile strukturirane. Naprimer, napisala sem, če se ti zgodi COVID, potem delaj to in to in to, da ti bo lažje. Bolj priročniki, priročniki so bile prejšnje knjige. Ja, bolj priročniki. Tle je pa res zelo iskreno, zelo odprto. Vedela sem, da do srca ne morem strukturo priti. To je čisto drug nivo, kako priti do srca in potem posledično do miru. Zato najprej sem pisala sebi, tako kot vedno pišem sebi, zato ker če pišem, se moje misli umirijo in ko se umirijo, potem lažje vidim globino sebe in resnico tega, kar se mi dogaja. In ko je bila enkrat napisana, sem si želela, da bi jo prebrali tudi drugi. Namenjam jo pa ljudem, ki so tudi recimo že nekaj časa na duhovni poti in ki ravno tako kot jaz ne želijo v druge ljudi metati recimo svojega stresa, želijo najti nek mir, nek ljubezen, vrednote, želijo biti dobri ljudje, pomagati in podobno. Tako da namenjena je po moje takšnim ljudem. Ja, to je res vidno, še posebej se mi zdi, danes v poplavi teh raznih priročnikov, teoretikov, vsi vejo, kaj je treba je nositi maske, treba je se cepiti, treba se je ne cepiti, treba je tako početi, tako in drugače. Ogromno se zdi, da je teoretikov. In zdi se, da je premalo prakse. Vaša knjiga pa je predvsem temelji na izkušnjah, na praksi. Prav to, ker jaz sem bila na začetku tudi teoretik. Seveda, mislim, če te je strah, uporabljaj to in to metodo, tako dihaj in podobno. In tudi svoje življenje sem razumela, da bo potem, če bom uporabljala določene metode, bo šlo dobro. In v resnici mi je šlo eno obdobje. Naslednje obdobje, naslednji krog mojega razvoja, pa sem morala vso to teorijo nekako pustiti za sabo in sem šla v prakso. Torej, hotela sem, in dobesedno, Maša, sem teorije opustila, metode tudi. Ker sem vedela, da če tukaj jaz zdaj z vami sedim, pa razmišljam, kaj moram jaz zdaj delati, da diham, da ne bom v stresu, jaz ne vem. Da ne bova rekli, kakšne narobe. Ampak da se prepustim toku, da je recimo moja misel pozitivna, da usmerjena v to, da se naredi nekaj dobrega in podobno. To je pa povsem nekaj drugega, kot je teorija, ampak moram pa reči, brez teorije mi pa tudi ne bi šlo. Ja. Je potrebna in pomembna. Da, nekaj teorije vsekakor pomembne. V knjigi omenite tudi, da če prideva nazaj k ljubezni, ki je nekako res osrednja tema, da vsi ljubezen dajemo, a zdi se nam, da je ne dobimo dovolj. Ta zmotna razlaga tega zakona privlaka, se pravi, vsi dajemo. To me spominja nekako na Renéa Descartesa, ki je rekel, na tem svetu je veliko preveč zdrave pameti. Vsak misli, da jo ima. In enako se zdi, da je z ljubeznijo. Vsi smo vse skozi ljubeče, tudi vi se iskreno trudite pošiljati v svet le ljubezen, a kljub temu svet ni poln ljubezni. Kje je tle kratek stik? Nekje, ker me nihče, ki me bo zdaj slišal, ne bo rad slišal, ne vem, kako naj drugače rečem. Mi mislimo, da jo dajemo. V resnici pa je vprašanje, koliko jo. Intenco imamo biti dobri, namero imamo biti dobri, namero imamo pomagati, namero imamo sodelovati. Vendar problem je v tem, zdaj bom pa šla v teorijo, da premalo poznamo svoj ego. Ego je pa tisti del nas, ki je tukaj
v nas zato, da nas brani, da postavlja neka pravila, da postavlja neke zidove in velikokrat se v odnosu, pravzaprav vedno se v odnosu on najprej pojavi kot veza med nama, ne. In če se neki odnos zakomplicira, bo ego pozabil na ljubezen, ampak bo treba se braniti in treba bo drugemu dokazati, da nima prav. In ne vidimo tega. Tako da te odnosi, v katerih mi mislimo, da so ljubeči, velikokrat niso. Jaz to govorim iz sebe, ker sem jaz mislila, da sem, pa potem sem ugotovila, da nisem. In danes vidim, kako je preprosta ljubezen. Da ne rabim govoriti, ne rabim nič kazati, ne rabim pomivati drugemu posodo ali pa kuhati, ampak da znotraj sebe tega človeka popolnoma sprejmem takšnega, kot je, da sem hvaležna, da ga imam v svojem življenju in to je nekaj, kar ne morem opisati, ker ni besed in čutim to energijo, čutim srce, čutim ljubezen, ampak veste kaj, vidim pa, da lahko tudi hitro mine. Hitro se zgubi. Pa se ljubezen res lahko porazgubi? Ali jo samo ego morda zakrije? Ljubezen vedno je. Jaz nisem ena varja, jaz sem dve varji. Ja. Ena ali je, 3 ali 4. Ja, tako bom povedala. Ena je ta ljubeča, ta duša, to bitje, ki sodeluje, ki ima rad vrednote, ki bi naredil vse za druge in podobno. In to iskreno. Iskreno. Druga varja je pa ego varja. In tlele potem, ko ste vi rekli 2, 3, tle jih je pa potem lahko še 20. A ne? In ta, jaz vem, da ego potrebujem, jaz ga ne sovražim, ker sem nekako v tem svojem razvoju doumela, da ni moj sovražnik, da me samo hoče naučiti, kako naj preživim v tem svetu. Ne? Ampak vidim ga, vem, kdo je, vem, na kaj se oglasi, vem, kako reagira. Torej, če bi pred 30 leti ne šla v duhovnost in v vse te metode in si pomagala in se s tem ukvarjala, bi jaz zaradi življenja, ki sem ga živela in je bilo zelo zahtevno od mene, jaz bila danes tista, ki na bencinskih črpalkah kričim na ljudi, ker bi bil to edini moj način, kako razbremeniti, ker je še tukaj še ponovna frustracija, v kateri zdaj mi vsi čutimo en velik pritisk. V tej situaciji se zdi, da se še bolj vidijo vsi ti tisoči obrazi ega, kot ste rekli. Ja, se zato jaz mislim, da sem pred 10 leti padla v to izgubo, ker pred tem sem mislila, da sem razsvetljena, danes pa vem, da niti enega centimetra na poti do razsvetljenosti mislim, da je faza vseh naš duhovnežev. Zdaj nas nekaj vrže na realna tla. Ja. Tudi to se vidi zelo v tej knjigi. Morda bi prebrala en odlomek, izbrala sem si jih sicer zelo veliko, ravno na to, kaj je ljubezen, ker so ravno zakorakali v to in ne kaj je ego. Naj na tem mestu še omenim, da varja, vaš slog je res izjemen, v knjigi uporabljate sočne, žametne besede, stavke kar tečejo drug skozi drugega, ampak naj poslušalci presodijo. Ne sprejemamo in ne delimo ljubezni tako, kot nam je bilo to na božanski način namenjeno. Ona je čista, v njej ni sledu bolečine. Ona je odpuščanje, ona je radost, ona je zaupanje, ona je druženje, ona je sodelovanje, ona je seks, ona je ekstaza, ona je milina, ona je podpora, ona je sprejemanje, ona je objemanje, ona je smeh, ona je kreacija, ona je duhovna rast in iz teh izkušenj se naučiš nečesa o sebi, o drugem in o življenju. In potem greš v svet to užiti in živeti. Ona je preprosta, čisto nič ni zapletenega v njej. Ona je materija, iz katere smo narejeni, brez nje sonce ne sije in voda ne teče. Ona je popolnoma brezpogojna. Ljubezen. Nas bo torej ljubezen rešila vseh teh zagat in frustracij, kako naj posežemo po njej, kako naj jo najdemo in predvsem
morda še drugi odlomki bolj kažejo, kako smo ranljivi v ljubezni, kako naj se ji predamo. Saj mislim, upam, no, vsaj, da sem to tudi v tej knjigi razložila, da najprej bo treba spoznati, da nisi ravno ljubeč, oziroma spoznati, da si v nekem stresu, da si morda negativen, in potem iz tega si pomagati, definitivno si moraš sam pomagati, pol počasi preideš. Ampak jaz jo ne čutim in ne delim ves čas. V meni ni nenehno prisotno in ta mir tudi ne. Vem, da jo, če sem sama s seboj, čeprav potem po določenem času mi pa postane dolg čas, pa spet se pojavi stres. To je velika umetnost. Jaz mislim, da bomo rabili še na stotine let, da bomo lahko zaživeli v nekem popolnem svetu, kjer nam bo vrednota. Danes pa ni vrednota poštenje, iskrenost in tako dalje, kar lahko zaobjamemo v besedo ljubezen. Pa ne zato, ker bi bili ljudje slabi ljudje. Daleč od tega. Ampak tako smo vsi v nekih čustvenih bolečinah, tako smo bili učeni, naučeni, tako komuniciramo, da se moraš danes pravzaprav večinoma paziti. Čeprav imam srečo zadnje čase, da srečujem čudovite ljudi. In vem, potem vem, da se življenje spreminja. In že sodelujem s prekrasnimi sodelavci, tudi ta knjiga je nastala iz prekrasnega sodelovanja, ki ga včasih na žalost nisem imela. Tako da zelo se spreminja svet in nekako se delimo na dva dela, ampak naučiti se bomo mogli, da ne posegamo v življenje eden drugega. Mislim pa, da je vsak človek ima to v sebi, to dušo, to srce, in da ko mu pokažeš, vsak prime. Lepo povedano. Morda bi se na tej točki dotaknili tudi narcisov. V knjigi veliko pišete o narcisih. Zdi se, da živimo v času polnem narcisov, kar se mene tiče. Seveda ga pri sebi nikoli ne vidimo tako dobro, kot ga vidimo pri drugih. Ja. Kaj imate, gotovo imate kaj zapovedati o tej tematiki, kajti v knjigi je kar nekaj zgodb na to temo. Nekako teorija pravi, in to strokovna teorija govori veliko o odnosu med soodvisnikom in med narcisom. To sta dva človeka, eden v paru bo imel dobre intence, bo naredil vse za drugega, se bo trudil, drugi pa ne, bo pa jemal oziroma bo povzročal konstanten stres. In v svojem življenju jih je bilo veliko, v mojem življenju je bilo veliko takih učiteljev. Ker pa je moja intenca, namera vedno dobra, sem jaz mislila naivno, da imajo vsi dobro namero. In me je to najbolj porušilo, ker nisem pričakovala, da nekateri jo nimajo. Da so ljudje, ki ne bodo prišli v odnos z mano zato, da bi nekaj skupaj dobrega naredili, ampak da bodo imeli korist od mene, da mi bodo stopili na glavo, da me bodo opozarjali na stvari, ki me motijo in podobno. In dokler tega nisem razumela, sem padala na tej učni uri, ali kako naj drugače rečem. In šele ko sem sprejela, da so, in sem začela opazovati, kdo so, kako delujejo, je bilo meni lažje, ker zdaj lahko ga vidim in zdaj ga vidim, vem, kdo je, ne bom ga napadla, ampak ne bom pa se tudi pustila v tej igri, da me pohodi. Se pravi, nek način je sprejemanje in seveda drugi, da ga sploh prepoznamo. Ne, tla grem pa čisto v obrambo. Čisto v obrambo. Ja, ampak prej nisem šla. Kaj pa pri narcisu v sebi? Tudi o tem pišete veliko. Ja. Pa kakšen je. Pojavi se
takrat, ko sem v zelo slabi koži. In potem se pojavi tudi duhovna teorija, ki pravi poskrbi zase. Okay. In če jaz združim to duhovno teorijo poskrbi zase in potem mojega narcisa, potem si od mene bežijo. Ampak to tudi vidim. Najprej na njih, ne, da ubežijo in potem rečem, aha, tukaj sem. Vidim tudi, ko recimo, če sem iskrena v odnosu do mame, ki je prečudovita ženska, bliža se 90, mi postanem nervozna ali pa nesramna zaradi najine zgodovine, ko se pojavi kakšen, ne vem, občutek, nisem dovolj dobra in podobno in takrat zapazim. Zato, ker zdaj ni več čas za to v najinem odnosu. In to se je predelalo, to je bilo in ni potrebno, da se pojavlja in potem se jaz opomnim, ker vse, kar smo doživeli, Maša, in vse, kar smo bili, to bo z nami ostalo. Mi se moramo samo naučiti to videti in to nekako nadzorovati. Da ulovimo te misli, še preden nas prevzamejo. Da vemo vnaprej, kdo smo in to je zame pač dobro delo na sebi, da izvem, kdo sem. Da že vnaprej vem, ta situacija bo v meni povzročila stres. Ker če vnaprej vem, se bom v bistvu pripravila, tudi lažje sprejela in bo stres manjši. Tako, ja. Tako da mislim, da so odlomki o narcisih najbolj sočni. Ja, definitivno, zagotovo. Tudi sebe ne šparate? Ne. Ker iskrenost pač ni, da sebe šparaš. Ne? Ja, morda lahko priberem en odlomek iz narcisa. In potem sem ga srečala, ta del narcisa. Najprej sem mislila, da je samo v tebi. Groza me je bila, ko sem ga prepoznala v sebi. Dušilo me je, ko sem spoznala, da je del človeške narave. Nadanejo si ga majhni otroci, razraste se v puberteti, je del slehernega življenja. Kako pa se kaže in izraža, je odvisno od mnogih vidikov življenja. Mrazi me, ko spoznavam, kako se vsako leto vse bolj jasno izraža, kot da je dobil svobodo, da se pokaže. Znotraj nas se je divje razrasel, požrl vse druge cvetove. Ne pozabite, da nisem strokovnjak, zato poznam samo eno rešitev. To, da se o njem iskreno pogovorimo, da prepoznamo njegove znake, da ga spoznamo kot težavo in ne kot prednost. In potem mu ponudimo zdravilo. Ljubezen. Pa sva spet pri ljubezni. Čeprav, kadar sem jaz v svojem narcisu oziroma v bolečini, mi gre ljubezen hudo na živce. Ja, ko vas nekdo opomni, da morate paziti na svoje misli, pomirite se, polni smo nasvetov, teorije. Ni tako, da bi vrgli drva na ogenj. Dobesedno. Jaz mislim, da bi ta knjiga lahko pomagala pomiriti ljudi. Po eni strani je iskrena, torej grem globoko, opozorim ljudi, da nihče od nas ni svet. Opomnite ljudi, da niso sami v svoji nepopolnosti, hkrati pa ponudite neki izhod. Ja, rešitev. Recimo izhod, rešitev. Ker ko sprejmeš svoje sence, ti je na začetku sicer hudo nerodno. Ampak potem, ko jih enkrat sprejmeš, jih prepoznaš, ko se začnejo pojavljati, kar pomeni, da jih zmanjšuješ sam, od sebe. Potem tehnike niso več potrebne. Potem se manjšajo, in kar pomeni, da ti seveda postaješ sebi boljši, zato ker je v tebi več svetlobe, pa seveda tudi v okolju. In ko zavibriraš enkrat v okolju ljudi, ki so večinoma pozitivni, ki so srečni, ki so radostni, pa kaj sploh rabimo od življenja kot to? Omenili ste prej svojo mamo. Kako ljubezen bližnjih, predvsem se mi zdi morda ta še bolj čista ljubezen do otrok in do živali, Urška, Špela in Čaki se v knjigi velikokrat pojavijo. Kako je ta ljubezen vas spremenila? Vam je tudi pomagala?
Ja, to je bila moja največja učiteljica. Prav zaradi tega, ker sem prej omenila, da sem mislila, da jih jaz prespokojno ljubim in da sem čudovita mama in podobno. Ko sem se začela spoznavati, opazovati stvari, ki v meni resnici so, sem velikokrat videla, da ni tako in to je ena velika bolečina, ampak ravno ta bolečina me je potem spreminjala. V knjigi ni vnukinj, ki sta čudoviti moji učiteljici, zato ker smo se z njunimi starši domenili, da to je njuno življenje, da ni prav, da jih v knjigi omenjam, ker mi oni nista in ne moreta dati dovoljenja. Drugače sem marsikoga vprašala, če lahko pokazala recimo zgodbo, vprašala, ali lahko to objavim. Čeprav iz zgodb vi ne preberete, v kom pišem. Včasih napišem, poznam žensko, pa je to moja mama. Torej Pepca recimo, oziroma moja mama, vi ne veste, poznam žensko, lahko pa tudi napišem, moja mama. 2 zgodbi sta samo o hčerah. Tukaj sem razumela, da je ta njuna intima tudi intima ljudi zelo pomembna, da ne posegam brez dovoljenj v to, da napišem nekaj o njih, čeprav nihče ne ve, o kom sem pisala, ker sem pač tako zavijala zgodbe. Pišem odkrito, takrat, ko vidite, pišem o sebi, rečem jaz, sem pa tudi kakšno zgodbo mojo zavila. Ste tudi kakšne, se pravi, recimo Marjetka? Ja, sem bila lisička. Lisička. Po sebi vsekakor, lahko bi rekla, morda kar to učite včasih. Ampak ne zaradi sebe, ampak zaradi tiste druge osebe, ki je bila v zgodbi. Če je zraven oseba, ker se potem lahko takoj prepozna in mi ni bilo. Pa ste dobili morda kakšne odzive? Zdaj se mi zdi, da v teh časih ima vsak svoje mnenje. Vsi imamo zdaj na Facebooku, Instagramu, Twitterju, posod moramo izraziti svoje mnenje. Zdaj, ko je knjiga prišla ven, ko je na plano, so vas doletele kakšne negativne kritike oziroma kako se s tem spopadate? Zaenkrat še ne, oziroma morda ljudje niti ne povedo, vedno me zaboli, zadane. Potem si vzamem čas, da ne reagiram, sedem sama s sabo, premislim, kaj lahko iz te kritike vzamem, kaj je resničnega zame dobro in kaj je mogoče projekcija nekoga drugega in gremo naprej v življenju. No, morda bi potem za konec prebrali še eno zgodbo. Knjiga namreč zelo veliko govori o partnerstvu in o partnerski ljubezni, ki je bila za vas tudi zelo boleča in ste na tem področju kar nekaj preizkušenj doživeli in preživeli. Drži. O tem sem še pred to napisala še eno knjigo, pač Belo v ljubezni. Priročnik. Ki je bil bolj priročnik, ampak tukaj je pa spet nadaljevanje tega mojega zorenja. Bova prebrali eno malce bolj sočno zgodbo. Poznala sem moškega, bil je oboje. Požigalec in gasilec v eni osebi. Ko se je vnel zame, je okoli naju vse gorelo. Iskre sreče, zaljubljenosti in ekstaze so tlele in hkrati je vse v meni vrelo. In ko je bilo najlepše, ko sem se pripravljala, da odprem vrata, da se predam, da mu podarim vse, kar imam, se je umaknil. In kot dober gasilec pogasil moj ogenj. In ravno ko je začela požgana trava v meni spet zeleneti, se je pojavil, začinil moje življenje, srce priklopil na srčni spodbojevalnik, nanj montiral najbolj potentne baterije. In ko sem se začela navajati na to obilno in okusno hrano, mi je spet spodmaknil tla pod nogami, padla sem v temo, kjer sem se borila za zadnji dah, za kisik, ki bi mi pomagal že preživeti. Oboje je obvladal, požige in gašenje. Ne samo, da je izginil, mlačno, včasih močno odklonilno se je odzval, če si se trudil vzpostaviti stik in zalepiti skupaj pretrgano vrv. Najhuje je bilo, da vsega tega nisem razumela. Zakaj hoče, če potem noče? Pa zakaj mi ni vseeno za takega delinkventa? In tik preden se mi je zmešalo, sem pobrala šila in kopita, saj je bilo to edino, kar mi je še ostalo.
Od zdaj obožujem rek Marianne Williamson: hčere Boga se ne zlomimo za bedake. S tem bi zaključili predstavitev vaše knjige. Upam, da sva vsaj približno uspeli odstreti, kaj se skriva za temi platnicami. Hvala, Varja, za ta pogovor. Hvala za prečudovito knjigo. Hvala tudi vam, Maša. Upam, sedaj lahko želiva le še uspešen let med prave bralke in bralce. Srečno in lep pozdrav. Nasvidenje.